Ob novici, da se je Mario poslovil od nas, se mi je kot prvi utrinil iz spomina prizor iz Štokove burke Moč uniforme. Spomnim se, da smo se ob tej, na tej predstavi nasmejali. Spomnim se pa tudi, da sem že takrat razmišljala o tem, da je pač režiser Mario Uršič, takrat sem ga bolj slabo osebno poznala, pristopil k temu delu, k temu domačemu delu z lahkotnostjo, z ležernostjo, kar ne pomeni, da je bilo to narejeno na hitro, ampak da je izkazal eno občutljivost do teh, bi rekla, domačih tem, po eni strani, po drugi pa tudi do komičnosti. Komičnosti, ki je on predstavil, ne da bi se zatekal k robatostim, k vulgarnostim. To je potem dokazal tudi v kasnejših režijah, tukaj mislim predvsem na komedije. Ko so bile na odru, so bile tako ležerne, lahko bi to pripisali njegovemu mediteranskemu duhu, vsekakor recimo spojitvi med dvema kulturama, slovensko in italijansko, kjer v italijanskem gledališkem svetu zasledimo nekakšen drugačen pristop do komedije. Seveda pa Mario Uršič v našem gledališču ni režiral izključno komedij. No, že prej omenjeno burko je on pripravil že v sezoni 1969-70. No. Potem je on dolgo delal pri nas in sicer vse dobra 30 letja še več. Njegova zadnja postavitev nosi letnico 2004-2005. In takrat, ponavljam, se je on lotil marsikaterih del zelo različnih avtorjev, kakor je pač bila in še zdaj navada v našem teatru. Jaz se spomnim Aeschyla, se spomnim Cankarja, se spomnim tudi bolj sodobnih avtorjev, med katerimi so bili številni Italijani, na primer Chiara. Bilo je pa tudi več prav naših domačih sodobnih avtorjev. On je tako na oder postavil dela Zore Tavčar, Alojza Rebule in tudi Sergeja Vrča. In pri tem je on pokazal tisto občutljivost, tisto razumevanje za, ne samo za gledališko ustvarjanje, ampak tudi za čutenje tukajšnjih ustvarjalcev in tudi tukajšnje publike. No, prav ta njegova občutljivost, ta poseben posluh za okolje, v katerem je živel in delal, mislim, da je ena iz značajskih potez njegovega režijskega dela. On seveda ni režiral samo v našem gledališču, režiral je tudi drugod, ni delal niti samo s poklicnimi igralci, delal je tudi z amaterji, vendar je k vsakemu delu pristopal izredno profesionalno, zagnano. No, v koncu bi pa želel izpostaviti še eno njegovo lastnost oziroma zavzemanje, ki se ni omejilo na naš prostor oziroma, mislim, v tem konkretnem primeru na naš teater, ampak je malo širšega pomena in širšega okvirja. V tem našem okolju, mislim tukaj na Furlanijo Julijsko krajino, bolj specifično mogoče na Trst, je on bil med tistimi, ki je tudi iskal ene, lahko jih imenujemo avtohtone, vsekakor pa mogoče bolj avtonomne oblike gledališke ustvarjalnosti in sicer, ki bi se ločevale, imenujemo jo tako, od slovenske, centralne in ki bi pa seveda v ta skupni slovenski prostor prinesle eno novo noto. Rek za Mariota Uršiča pravijo, da je bila ta recimo mediteranska, sredozemska nota, vsekakor je prav mogoče to njegovo zavzemanje, da bi poleg režijskega dela tudi, ne vem, na teoretični ravni nekaj pripomogel, se mi zdi izredno pomembna in tudi zaradi tega smo mu lahko hvaležni. Dragi Mario Uršič, režiser.
Marijo človek. Nekaj trenutkov, tudi daljših, celo nekaj obdobij, nama je bilo dano preživeti skupaj v teatru, na odru. Za vse te trenutke, ki mi ostanejo v lepem spominu, se ti zahvaljujem in sem vesel, da sva jih preživela skupaj. Ker vem, da boš ostal v moji zavesti kot režiser, ki je mogoče najbolj od vseh, kar jih poznam, ljubil čisto resnico, najbolj enostavno resnico. Režiser, ki si je upal v določenih odrskih tekstih ščrtati cele pasose, da bi prišel do res tiste odrske pravilne upodobitve. V tem si bil edinstven in izjemen. Rad bi ti prebral eno pesem od mojega najljubšega avtorja Borgesa. Naslov pa je Ars Poetica. Gledati je reko, ki je čas in voda. In vedeti, da je čas druga reka. Saj se zgubljamo, kot se zgublja reka, in obrazi minevajo kot voda. Čutiti, da je budnost drugo spanje, ki sanja, da ne sanja, in da je smrt, ki se je boji telo, tista smrt iz sleherne noči, ki se imenuje spanje. Videti v dnevih in letih simbole človekovih dni in njegovih let in spremeniti sramotenje let v glasbo, šelestenje in simbole. Videti v smrti drugo spanje in v zatonu sonca žalobno zlato. To je poezija, ki je nesmrtna in revna. Poezija, ki se vrača kot vzhod in zahod sonca. Kdaj pa kdaj zvečer nas kak obraz pogleda potopljen v zrcalo. Umetnost naj bo kot to zrcalo, ki nam vrača naš lastni obraz. Menda je Odisej utrujen od čudes zajokal, ko se je prikazala Itaka, zelena in skromna. Umetnost je taka Itaka, zelena od večnosti in ne od čudes. In je tudi kot neskončna reka, ki mineva, ostaja in ki v njej odseva isti spremenljivi Heraklit, ki je isti in drugi kot neskončna reka. Dragi Mariju, bilo je leta 1999, zgodbe z Dunajskega gozda. Jaz sem delala prve negotove korake po odru, ti si bil velik režiser. S kakšno lahkotnostjo in prijaznostjo si me usmerjal. Gledal si me s takim zaupanjem, da so vsi moji dvomi in strahovi odpadli. Ko si sedel pod odrom v temi, se mi zdelo, da je dvorana polna. Napolnil si jo svojo neverjetno energijo, svojo ljubeznijo in strastjo do gledališča. Vedno sem upala, da ti bom lahko uživo povedala, kako močno si vplival na mojo pot, pa se nisva nikoli srečala. Ampak, ker verjamem, da smrt ni konec, ampak samo prehod, verjamem, da si tukaj z nami in da nas poslušaš. Z Marijem Uršičem sva se poznala v Ljubljani, ker sva istočasno študirala, in kjer se je on navezal
bolj kakor na skupino nas zamejskih študentov, na kolego Borisa Cavazzo. Slučajno se je zgodilo, da smo leta 1969 jeseni vsi trije prišli hkrati k slovenskemu stalnemu gledališču. Krst smo doživeli z močjo uniforme Jake Štoka, izjemno skromnim burlesknim tekstom, ki ga je prav Mario Uršič s svojo vizijo znal razširiti in poglobiti do neslutenih dimenzij. Skratka, izjemen uspeh, po katerem smo pričakovali, da bo ta trojica Uršič, Cavazza, Košuta lahko si zamislila še kaj usporednega, kaj novega. Za kar pa takrat razmere še niso bile zrele, gledališče je bilo utirjeno v star kolovoz in za takratno vodstvo smo bili vsi še premladi, da bi ga kakorkoli lahko spreminjali. Imeli smo vrsto pobud in glavna duša teh novosti je bil Mario, ki je skozi nekaj fantaziral in priznam, da ni bilo, absolutno ni bilo vse sprejemljivo, ampak je nam je dajalo možnost poglabljanja in razprav. Tedanje vodstvo pa je vse zavrnilo in nam celo prepovedalo karkoli narediti zase, recimo, ali v okviru kakega našega drugega društva. Cavazza je šel, se je vrnil v Ljubljano, Mario je nadaljeval v glavnem kot asistent režije, jaz sem po treh sezonah se preselil na založništvo Tržaškega tiska, s tem je bil tudi konec tistega prvega dela. Sodeloval pa sem z gledališčem, ki ga je takrat vodil Jože Babič. In me je povabil k sodelovanju za realizacijo dokumentarne drame Rižarna, katere sva se lotila z Filibertom Beredečem po Bubničevem materialu, ki je bil v shranjem na Montekijevi ulici in ga je kolega Albin takrat zbiral za tržaški proces o Rižarni. Kot asistent oziroma sorežiser Rižarne je bil tudi Mario Uršič z Jožetom Babičem, ki mi je pa takrat naročil mladinsko igro iz Ljubljane. Sem prišel kot pisec namreč radijskih iger in z veseljem sem se lotil pravljice za otroke. Nastal je Vitez na obisku, ki ga je spet režiral Mario Uršič, po katerega na svetu sem celo dopisal nekakšen dodatni uvod, ki ni bil v moji prvotni zamisli, ampak samo za oder v kulturnem domu. Skratka, z Uršičem sva
sodelovala še veliko. Bil je zelo angažiran človek, ne zmeraj lahek kot sodelavec, ampak je bil pa pobudnik dialoga in smo marsikaj končali drugače, kot je bilo na začetku zamišljeno, prav po tem stalni izmenjavi mnenj in dopolnjevanju. Mario je med drugim imel velik uspeh s kraljem na Betajnovi v znamenitem Cankarjevem ciklusu našega gledališča, v katerem je nastopil tudi Boris Cavazza. Velik uspeh je dosegel osebno z Slehernikom predstavo na prostem, ki so o njej govorili, da je tako imenitna, da bi morali biti deležni vabila v Salzburg, kjer je pač festival tega Slehernika vsako leto bil takrat. Velik uspeh je tudi zanj bila tetovirana roža Williamsova, v kateri je nastopila Miranda Zaharija, življenjska sopotnica v nadaljevanju do konca. Zdi se mi, da skupaj sta naredila marsikaj, med drugim sta imela tudi v križu redne poletne predstave in tako dalje. Skratka, miselna Uršiča je nekaj, kar obudi človeku mnogo, mnogo razprav o smislu gledališča, o poslanstvu, o zavesti, o generaciji, ki naj govori skozi to, kar mu je dano na odru, kar je dano na odru, naj govori za današnji čas, ampak ne imejmo pred očmi, da je naše gledališče v tistih dneh doživljalo veliko uspeha tudi z mladinskimi predstavami. Gotovo ne smemo spregledati, da je Mario Uršič režiral Rebulovo igro Operacija Timava, ki je bila velik masovni uspeh našega gledališča, nažalost prevelika, preobsežna predstava, premnogoštevilna, da bi lahko z njo na široko gostovali po slovenskih odrih. Moj spomin na Maria Uršiča obroblja globoka hvaležnost. Noi conosciamo Claudio Misculin ed io conosciamo Mario Uršič perché Mario, non ricordo come, chiama Claudio a collaborare con lui in alcuni spettacoli. Lì nasce una stima, un affetto, un interesse. Ci raccontiamo le cose che facciamo. E nasce l'idea di questo progetto che noi abbiamo chiamato al tempo 89-90, che erano dei seminari aperti a tutti, aperti alla città, in cui approfondivamo certi temi, certe discipline del teatro. E Mario fa un seminario per noi, per il Velemir Teatro, ci chiamavamo allora. E poi nasce l'idea di fare alcune serate al bar in Posto delle Fragole e facciamo alcune serate proprio con attori sloveni e italiani
al posto delle fragole. E poi nasce l'idea di fare uno spettacolo, Manassage, Robe de Omini. Mario traduce il testo di Krötz dal dialetto bavarese al dialetto triestino e ce lo mostra, ce lo fa leggere. Noi siamo entusiasti e decidiamo subito che lo facciamo. Miranda Zaccaria la prima attrice, Claudio Misculini il primo attore, i tecnici del Velemir Teatro e Mario come regista. Sì, però ci vogliono, per quanto pochi, 2 lire. Facciamo i conti, proprio all'osso, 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 rinunciando a tutti i cachet, erano 7 milioni di lire. E chi li aveva? Andiamo a battere cassa da Franco Rotelli, che allora era il direttore del Dipartimento di Salute Mentale. Dice, sì, bellissimo progetto ragazzi, ma io non posso finanziarvi uno spettacolo. Insomma, usciamo tutti abbattuti, allora non lo possiamo fare questo spettacolo, come facciamo? Mario mi guarda, mi sorride e mi dice, Angela, non preoccuparti. Con poco non si fa niente, ma con niente qualcosa si può fare. E infatti poi, trovando le collaborazioni con il Teatro Sloveno e un po' col Dipartimento di Salute Mentale, un po' tutti hanno rinunciato al proprio cachet, l'abbiamo messo in scena ed è stata un'esperienza straordinaria. Io mi ricordo la mitezza di Mario nel fare la regia, quasi sempre. Una volta l'ho visto molto arrabbiato, ma quasi sempre aveva modi molto delicati, molto silenziosi di dirigere. E io lì ho tenuto un diario di tutte le sue indicazioni e ho imparato moltissimo da lui, moltissimo sulla regia. E mi chiamava la generalessa Patton, perché ogni tanto i miei non erano molto puntuali, non erano molto attenti e quindi io così energicamente li tenevo a bada. E il nostro ricordo di Mario è in tante immagini, in tanti momenti. Una sera sotto la pergola a casa sua per discutere dello spettacolo, molti momenti, molta attenzione. Ed è stata un'esperienza straordinaria lavorare con lui. E io credo che Claudio e Mario adesso metteranno in scena qualche spettacolo, magari qualche piano più alto di dove siamo noi, ma lo faranno sicuramente. Mario Tavuršića sem spoznal v začetku 70-ih let preko prijatelja Edija Zajca. Konec leta, se mi zdi, 78 ali 79, me je povabil na sodelovanje, da mu izdelam eno scenografijo. Točno se spomnim, da je bil to Alinor. To je bila pravljica, mladinska igra, ki smo jo z velikim uspehom potem tu dajali. Takrat smo še delali za velike otroške predstave. Do danes mislim, da sem zanj kreiral 20, če ne 22 scenografij. Večinoma tu v našem domačem slovenskem stalnem gledališču v Trstu. Večkrat v Ljubljani, v mestnem, nekaj 3-krat, v Drami, v Mariboru. In med zadnjimi sodelovanji je bil še Krajc, se mi zdi, Mesnica, ali pa potem je bila to Roba de Omini, z Misculinom. To je bilo eno izmed zadnjih stvari, ki smo jih
ki so jih skupaj naredila. Striktno se je vedno je poudaril in vedno dosledno zasledoval nekako linijo ljudskega gledališča. Mislim, teatro popolare tako, ampak v smislu Gramscijevega dojemanja te stvari. Mario je s preprostimi prijemi vsa gledališka dela zreduciral na bistva in na linijo rdečo nit pripovedi in karakterju. Moram še to povedati, da je izredno rad sodeloval pri načrtovanju scene. Bil je, kolikor toliko je dobro risal tudi, je svoje ideje, mislim, ni izražal toliko z besedami ali z idejami, ampak dosti krat je marsikaj narisal v osnovi, kakšno naj bi bilo. Z tega sem jaz črpal, iz tega je zraslo vedno, potem še magar nekaj novega, nekaj večjega in tako, ampak non-stop je bilo to nadgrajevanje, do zadnjega vedno več ali manj se je to prirejevalo in tako. No, zelo sem bil prizadet. V 3 mesecih so mi zmanjkali 3 prijatelji, 3 sodelavci, 3 režiserji, s katerimi sem sodeloval in delal. In to je bil Dušan Jovanovič, ker sem tudi ogromno delal z njim, Marko Sosič, ki je bil sodelavec v gledališču, in Mario Uršič. Vsi 3 prijatelji, ki zdaj človeku, da vse to premisliti. Po telefonu so mi sporočili prejšnji teden, da je umrl Mario Uršič. Stisnilo me pri srcu in sem se spomnila na vse trenutke, ki sva preživela dosti skupaj v gledališču. Jaz kot kostumograf in on kot režiser. Bil je človek, ki se lahko se pogovarjal z njim zadi dela, je z vseh vidikov, moram reči. In me je prvo predstavo sva delala skupaj, on režijo in jaz kostume. Zdaj, če gledam te kostume, moram reči, da toliko napak je bilo, ampak vseeno dosti mi je pomagal, ker je hotel, da vse igralci, da imajo karakter. Ni gledal toliko na estetko, kar je barva, kar je to sem jaz dala, ampak na druge stvari sem se počasi z njim navadila, kaj je igralc, kaj lahko nosi, kako lahko poveda vlogo. To je bil idealen. Z tega vidika sva se zelo ujemala. On je takrat delal v Trstu te predstave, bodi si 3 tičke, bodi si moč uniforme za naše ljudi. Če zdaj kakšenkrat se pogovarjam, gledališče od enkrat in se naši ljudje se zelo spomnijo, tisti, ki so vse še ostali živi. Se spomnim, kako je režiral Kobala, ki je v publiki vedno vpraševal, kaj so dobri moji njoki, kaj pravi moja žena, kaj so zasmojeni. In tisti, ki smo dobili očeta od Milice Kravos, ki je napisala knjigo, ki je prišel večkrat gledati to predstavo, mu je rekel, toja žena ima prav, njoki so zasmojeni. Vse te majhne dogodke so naredile predstavo. Livi Bogatec, ki je štorniral, da je bila groza, ampak je tako igral, da so vsi mislili, da kako se je on naučil to vlogo. Potem so prišle večje predstave. Je prišel Cankar, je bil Pirandello. Pirandello sem se mučila delati Pirandella. In vedno sem šla, Mario je rekel, če prim se hvade v Rim, kupi kakšne štrace tam. In tako se je zgodilo. Sem šla v Rim iskat prav leta za čas Pirandella, ker tukaj se ni dobilo ne materijalu, ne nič. In tako smo delali velike predstave. Tudi obdobje Cankar je bilo veliko. Tam je igral tudi Cavazza in Cavazza je igral tudi... Cavazza je tudi batiral s 3 tički, se spomnim. Ki potem je šel v Ljubljano in so se naši potem mislili, večkrat je rekel, ma zakaj ga niso vzeli, ki je dober igralc.
da ne napravo kariero gor. Potem se spomnim, ki so delali režižarno. Mario se mi zdi, da sekrat je bil asistent režije. Babiča ga ni bilo z nobenega kraja. In se spomnim, za zaodrom smo imeli vse te ujetnike, ki so bile v režarni in je pel pevski zbor Tabor iz občin. In zadnji dan, že pri premieri, sem mogla lesti in z fundusa in sem rekla, ljudje prineste v domov od doma, ki stare čevlje, stare klobuke, da vas oblečeni in so tekali na odr, oblečeni tisti trenutek. To so trenutki pač, ki se godijo za odrom. Drugače pa, ko je delal recimo predstavo na Reki, so ga tani igralci sprejeli kot Boga. In tudi mene, moram reči, ker so čutili pač, da nekdo, da jih, da se dela rada z njimi. So imeli vsak svojo službo. Jaz se spomnim, da sem šla od doma okrog 5 zjutraj, vzela avtobus, sem prišla na postajo. Tašna je bila tista postaja na Reki, da je bila groza. Ni bilo nič, ni bilo ne kostumu, ne nič. In je rekel, imaš kaj tam poberi, kaj teatru, res smo nekaj pobrali. Smo prosili italijanski teater na Reki, ko da nas ni bilo. Ene cunje, so bili Italijani tako prav ponižani, ponižen teater na Reki, Italijani so bili ponižani proti Hrvatom, so delali z njimi groza. In jaz sem pobrala nekaj strsta in se vedno spomnim na tiste igralce. Vedno se spomnim. Stokrat so mi rekli hvala lepa. Potem je delal, ko je delal tudi v Gorici, samo v Gorici, jaz tisekrat, ne vem, nisem delala dosti, ker sem imela, če se ne motim, sem imela ne 4 premiere, vse otvoritvene premiere po celi Sloveniji. Tam sem delala malo večje predstave in tudi z njegovega režijskega vidika. Tam so imeli Šivilje in so imela ljudi na razpolago. Tudi drama, ko smo delali z dramo v drami z Smarjo tam. Ti si imel krojača, si imel Šivilje, si imel tista, ki je delal čevlje, tista, ki je delal klobuke. Tako da sem lahko naredila, kar sem hotela. Marija je bil vedno na razpolago. Kot drugi režiseri z Ljubljane, ko sem bila, se je morala tekati za njimi, kaj vprašati, kaj delam s kostume, on ne. On je imel čas, je rekel, Marija, počakaj po predstavi, po vaje se. In tudi pri vaje sem bila večkrat. Je rekel, pošluši vaje, je rekel, boš videl, se boš kaj naučila. In tako sem res sem se nekaj naučila, tudi pri vajeh. In kaj sem se naučila od njega in sem se naučila tudi od naših igralcev, ki ni to niti zagovor. Zdaj pošlušam, ali kaj sem se naučila, kako se bere, kako se poudarja besede. To mi je, jaz, ko sem prišla prvič v teater, sem spomnil, ki je bil Korun, ne vem, kdo je rekel, sem govorila to čudno slovensko, rekel, zdaj poveš enko vse počasi, ki te nisem razumel nič. Smo delali v Mariboru, tudi v Mariboru samo na predstavo, ker res nisem imela časa in ker sem bila stalno zaposlena v Trstu, nisem mogla tekati gor nadal. In sem spomnil v Mariboru. V Mariboru smo delali enega grškega avtorja z Marijotem. Marijo je delal okrog 70 predstav, se mi zdi vse skupaj, nekaj čez 70. Jaz lahko 5-6 nisem delala, drugo sem delala vse jaz. In tam celju smo bili eno starejšo igralko, ki je prišla k meni in rekla, osma Marija, lepo prosim, prašte Uršiča, rekla, jaz ne bom tašla na odr. Se rekla, ma pošlušte, vi igraste tam eno v bordelju, kaj čim jaz napravite? Je rekla, ma kaj bo rekel moj mož, kaj bo rekel moj mož? In potem je rekel, ti Mona napravi, ko sem te rekel, bašta. Nastoji menjati nič. In to je igralka res. Jaz nisem bila pri premieri, kad sem tekala gorno dol. In Marjeta sem videla, kako je šlo, o, vse je prav perfeto, srečno tu igralko, po trkem času rečem, gospa, kako je šel, kaj je rekel vaš mož? Je rekel, da sem bila perfeta. To bo povedan malo, ker to je za odrišče teatra. In potem še nekaj sem se spomnila od Marjeta, ker je zmeraj rekel igralce, kako se pač gibaš na odru in vse te stvari. In se spomnim, da smo igrali Trnjulčico in Miranda Caharija je bila noseča in so bile te 3 vile. In jaz sem mogla jeti na odr za Metulja in Mario Uršič je šel na odr, ki je bila tista kot enega čarovnika nekaj tašnega. Smo ga oblekli, so ga Mario videli tisto špaga zdolja, cukete špaga, ker ta brada je šla gor na dol. Jaz sem pozabila, ves tekst niso govorila nič. Mario blizak mene se je ves tresil, se reka, Mario brada, nič, ta brada je hodila, ni bilo nič. Tašen pa ta trak s tisto predstavo smo igrali nekaj 3-4. In potem je rekel, a zdaj vidim, kaj pomeni biti na odru. Je rekel, meni tu če plačejo na zmen korkom, ja bo šel nikdar več. In tako se je zgodilo. Jaz sem šla v penzijo, on je šel, ne vem kako smo šli skupaj. Potem smo se tako malo zgubili, ampak sem se vedno spomnila na in
te predstave, ki so bile po radiju in to. Mario, hvala, to sem se naučila od tebe. Mi je pošel stav v srcu, nisto vsi, vsak režiser, ki sem delala, je bil drugačen in ti si bil drugačen. Si bil za naše ljudi, si bil za tukaj, mi smo te imeli radi. Pač vse mine in smo tako narejeni, dan, kad se rodimo, enkrat umremo in nekaj bo ostalo tudi za vami, upam. Mario Uršič si je v svoji produkciji vedno želel, da bi oder odražal to, kar je današnje sočasno življenje. Mislim, da je to zelo, zelo pomembna poanta njegovega dela. In tako je bilo tudi logično, da je, ko je leta 1969 prišel, zaključil študij na akademiji, nas pravzaprav v studiju Slovenskega gledališča poskušal uvesti v to, kar se je njemu zdelo važno. In to je bilo ameriška dramatika oziroma dramatika krutega gledališča. Gledališče, ki je izražalo krutost, ki so jo doživeli pravzaprav naši starši. Morali smo nekako opraviti s tisto preteklostjo, ki ni bila naša, pa smo jo poznali iz prve roke. No, mislim, da je v tem imel Mario zelo, zelo prav in da smo mi kljub mladosti, kljub razigranosti, to kruto gledališče pravzaprav interpretirali po svoje, ampak po drugi strani tudi opravili z našimi tistimi travmami, ki jih, se jih nismo pravzaprav zavedali. Ne smemo pozabiti tudi, da je bilo to prelomno obdobje. In v tem prelomnem obdobju se je Mario potem umestil v Slovensko gledališče v Trstu. Seveda je imel režije tudi drugod, v Mariboru, Ljubljani, Novi Gorici, ampak njegov dom je bil Tržaško gledališče. In v tem gledališču je pravzaprav se preizkusil v tistih domačih delih, od Štoke do Cjaka, kar ni bilo lahko, veste. Mogoče je bilo lažje se spoprijeti s Cankarjem, z Majcnom, resnobnimi deli. Po drugi strani pa je z veliko pravzaprav predanostjo se lotil Pirandella in Nicolaja Chiare, teh italijanskih avtorjev, ki jih je začutil za svoje. Od ameriške dramatike do domače tržaške in potem v italijansko dramatiko. To so bili zelo pomembni trenutki v njegovem dozorevanju. Kar je še pomembno, je, da je probavil v gledališče nove sodelavce. 100% je že spoznal gledališki, igralski in tehnični ansambel. Vedel, na koga se lahko zanese. Po drugi strani pa je vključil recimo likovnika Edvarda Zajca, glasbenika Aleksandra Rojca in Gianpaola Corala, kar ni bilo zanemarljivo. Veste, ta krog se je kar naenkrat začel širiti. Ampak institucija, vsako gledališče je institucija in torej nekje hromi človeka, nekje ga omejuje. Tako da je leta 1988 smo se zbrali spet taki gledališki ljubitelji in ustanovili gledališko zadrugo. Ta gledališka zadruga, NTT, je imela namen širiti prostor oziroma ovrednotiti tržaški prostor. In zato je imela namen proizvajati predstave v slovenščini, italijanščini, hrvaščini in nemščini. To so bile lepe sanje, ki so pa proizvedle ogromno pogovorov. Na začetku nas je bilo seveda lepo število, potem smo bili včasih v treh, včasih v osmih, nas je bilo osem, ampak diskutirali smo in premlevali, kaj je za Trst, za naše življenje važno. Potem smo šli vsak po svoji poti, ampak tisto preverjanje nas je okrepilo
In takrat je Mario začel pravzaprav prirejati, dokončno prirejati vsak tekst, ki ga je dobil v roke, zato da ga je posodobil. Leta 1989 je nastalo tako v sodelovanju z zadrugo OPP, je nastala Krecova Menrzahe, Robe de Omini, v kateri je nastopil, on je potegnul k sodelovanju Klaudija Miškulina. To je bil neznanski gledališki talent, po drugi strani pa neverjetno neobvladljiv človek. In tukaj se je izkazala Mirandina izredna igralska moč. Miranda Ceharija je parirala lahko Miškulinu in po drugi strani pa je tudi Mario pokazal, kaj pomeni izdelan režijski koncept. Od tod dalje je Mario šel po svoji poti, zelo samosvoji in samostojni. Sodeloval je z gledališči, še vedno na Reki, tudi na Reki veliko režiral, tako kot v Trstu, v Mariboru, Novi Gorici in Ljubljani. Ampak kar je bilo pomembno, da je vmes tlelo neka potreba po nekem drugačnem gledališču. In tako so se dobili Mario, Miranda in Livio, torej Uršič, Bogatec in Ceharija. In Mario je pripravil za njih tržaško verzijo De Filippove Filumene Marturano. Bilo je tako srečno na klubče. Mario je vključil eno klapo mladih, razigranih, ki so sledili, poslušni so bili do teh profesionalnih igralcev, Bogatca in Ceharijeve, in so ustvarili neko izjemno poetično, tržaško poetično Filumeno Marturano. Bila je sreča, da je bil takrat svetnik za kulturo na tržaški občini Damjani, Roberto Damjani, in jih je povabil na neko prečudovito gledališko poletje, tržaško gledališko poletje. To je bilo res enkraten dogodek, ko se je ta Filumena Marturano odvijala po raznih tržaških trgih. Filumeno Marturano so potem, ker je Livio Bogatec imel svoje prijatelje oziroma obnovil neke družinske vezi z Argentino, so za te emigrante iz prve emigracije so odigrali Filumeno Marturano, tržaško Filumeno, tudi v Argentini. In tudi to je en lep dosežek za Uršiča in njegove sodelavce. Potem se je ta trojka ali trojica se ni več spustila. Pripravljali so predstave za radio, pripravljali so pa tudi tiste čarobne gledališke predstave, ki so se odvijale v Križu, na Križkem tednu. In kar je posebej zanimivo, Mario Uršič je bil Tržačan, ni poznal dialekta, ampak te predstave so se odvijale v dialektu. In tisti dialekt je res žuborel in ustvarjal neko posebno vzdušje, tako da je bilo slišati morje, gledali smo zvezde in občudovali to tekočo, melodiozno besedo našega okraja. Zavedno se je poslovil naš dragi gledališki režiser in dramaturg Mario Uršič. Vsem nam bo ostal v spominu kot človek, ki je svojim intelektom ustvaril veliko nepozabnih režij, dramaturških priredb, scenografij in komedije. Mariota sem boljše spoznal leta 2005, ko sva skupaj z Livijom Bogatcem načrtovala, da v Križu priredimo festival Morja. Določila sva, da se odvija v domačem križkem ribiškem narečju, ki je zelo melodičen in poln diftongov, saj ga je morje izoblikovalo. Vse to na podlagi odloka mednarodne organizacije UNESCO iz leta 2003,
o ohranitni nesnovne kulturne dediščine slehernega ljudstva, in sicer narečja, navade in šege. V tem okviru, na podlagi besedil, ki jih je izredno mojstrsko napisal in zrežiral Mario, in sta jih izvajala Miranda Caharija in Livio Bogatec, naša priznana gledališka igralca, smo postavili na oder. Leta 2005 za prvi festival Morja je bila predvajena narečna komedija Čarobna noč, ki govori o dveh zakoncih, ko so v poletni čarobni noči spominjata svojega življenja, zakona, družine, otrok, vnukov, sosedov svoje vasi. Občudoval sem Mariota, z kako tanko čutnostjo je kreiral vsaki detalj komedije. Bil je pravi mojster v svojem poklicu. Sledile so narečne komedije leta 2006 Štorije za skržade, leta 2007 Sladka igra ljubjezni in leta 2008 je Festival Morja pridobil nove dramske vsebine z uprizoritvijo dela Zakonske zdrahe. Ob priliki te predstave je Mario izjavil: "Pravi je užitek sodelovati z igralskim parom, ki ga sestavljata dva resnično velika igralca, Miranda Caharija in Livio Bogatec Koča. To, kar so bili za Neapel de Filipovi in Troisi ter za Rim Alberto Sordi, to sta Miranda in Livio za naš Kras. Zame je sodelovanje z njima dragocen privilegij." V vseh teh komedijah je bila prisotna tržaška mediteranskost našega Mariota. Na Mariota nam ostaja veliko lepih spominov. Vsak od nas se ga spominjal na svoj način. Živel je polno življenje pristnega Barkovljana, polno življenje gledališkega režiserja in polno življenje pokončnega človeka. V imenu vseh Križanov in v lastnem imenu izreka Mirandi in vsem svojcem iskreno sožalje. Naj mu bo lahka domača zemlja. Počivaj v miru, dragi Mario. Ostal bo še naprej v mislih vseh nas. Mario Uršič. Njegove režije so kot živa slika gledališča. Delo Moč uniforme je bilo prvo, ki jo je režiral v gledališču in v katerem sta med drugimi nastopala tudi nepozabni Silvi Kobal in Boris Kavaca. Sledijo še druge žive slike, ki jih imam lepo v spominu, in to so bile razne predstave, bodi si v gledališču, kot na drugih prizoriščih. In takrat so igrali številni igralci, člani ansambla, katere je tudi Mario poklical na radio. Mario je namreč na radiu režiral 80 različnih del. Bila so to dela iz svetovne zakladnice, pa slovenskih avtorjev, italijanskih avtorjev, in tako so bila namenjena odrasli kot najmlajši publiki. In on je imel rad radio. Bil je tako zagnan v tekste, imel je rad tekste, poglabljal se je v tekste. In če je na začetku samo režiral, je kmalu začel tudi prirejati in dramatizirati literarna dela. Med temi sodi nedvomno balada O trobenti in oblaku. In kasneje se je postavil tudi na to stran, da je začel sam pisati radijske tekste. Zauzet je bil za vse dogajanje, ki je okrog nas, posebno pa občutljiv za
krivice, ki so se dogajale tudi v preteklosti. In sem sodi nedvomno tudi delo štrajk Lojdovih kurjačev. Ta dogodek, ki se je dogodil leta 1902 v Trstu, ko so štrajkali Lojdovi kurjači, namreč njihovo življenje je bilo nevzdržno. Pridružili so se jim tudi drugi delavci, prišlo je do demonstracij, posegle so sile javnega reda in bili so tudi mrtvi in ranjeni. Veliko ranjenih je bilo. Marjo Uršič je bil zelo dovzeten za stiske, za potrebe drugih. Zanimala pa ga je predvsem zgodovina. Zgodovina, ki je bila tako tudi mikrozgodovina. Za radio je napisal nadaljevanko v 15 delih Franc in njegovi. To je zgodba njegovega nonota, ki je prihajal z Tolminskega in je prišel v Trst. Toda 15 enournih oddaj ni bila le zgodba njegovega nonota, ded, ki je prišel v ta prostor, ampak tudi zgodba drugih ljudi. Vzeto vse je bilo iz dogajanja v našem prostoru, na socialnem, družbenem, kulturnem področju in ni manjkalo tudi šal. No, Marjo pa ni pisal samo take resne zadeve. Všeč mu je bilo tudi šaliti se in je pisal tudi lahkotnejše tekste. Nize lahkotnih tekstov, ki smo jih predvajali po radiju, so izvajali igralci gledališča, v prvi vrsti Miranda Caharija. No, in ko smo leta 1995 uvedli slovenske televizijske programe na deželnem sedežu Raj, takrat smo se zmenili z Marjom, da predstavi novo delo. Delo z naslovom Srečanje. To delo sta interpretirala Miranda Caharija in Livi Bogatec. Snemali smo ga v domu Alberta Sirka v Križu in eksterijerje pa na terasi doma samega. Mario je zelo podrobno pripravil scenarij. Vsak kader je zelo izdelal in mu ni bilo prav nič čisto vseeno. Zato sta se snemalcem Nikijem Filipovičem domenila, da vsak kader posebej izdelata tako, kot je pač treba. In v 10 dnevih smo delo posneli. Ekipa je delala čudovito. Bilo je enkratno. Enkraten pa je bil tudi Mario. Mario je znal, je cenil gledališče, živel je v gledališču in za gledališče. Z njim so delali in ustvarjali kostumografi, scenografi, glasbeniki in drugi umetniki. In znal je obelodaniti dogodke, usode, probleme, ki so bile iz našega kraja, iz našega prostora. Vsi, ki so z njim delali, so ljubili gledališče in so imeli radi predvsem gledališče, gledalce in vse, ki so z njimi sodelovali. Mario Uršič je bil umetniški vodja Primorskega dramskega gledališča v Novi Gorici kratko dobo. In ker je bil človek, ki ni imel talenta za samo promocijo, se dosti krat pozabi, da je bila ta njegova doba, ti njegovi 2 leti, da sta bili odločilen, pomemben, konsistenten korak naprej v umetniški podobi Primorskega dramskega gledališča. Mario je takrat pravzaprav uspelo to, kar uspe, zares uspe redko komu. Namreč, da je uglasil svoja iskateljska hotenja, potencial ansambla in duhovno podobo sveta v nekaj vrhunskih umetniških izdelkov. To je pravzaprav tista čarobna, lahko izgovorljiva, pa težko uresničljiva formula za
vodenje profesionalne umetniške produkcijske ustanove. Ker govorimo o človeku, ki nas je zapustil, se to morda sliši kot običajno frazarjenje, ampak vprašam vas, kateri vodja gledališča si ne bi želel podpisati sezone, kot je bila Marjova najbolj njegova 1984-85. Sezona, ki se je začela že poleti s spektakularno postavitvijo Don Kihota v kanalu ob Soči v režiji Zvoneta Schädelbauerja. Sezono, ki je imela v središču triumfalno režijo, debitantsko režijo v Novi Gorici Edvarda Millerja, Franca Xaverja Kreca, Nekropne voda. Sezono, ki se je potem sklenila z magistralno Korunovo režijo Pirandellove igre Šest oseb išče avtorja. Pa tu izpuščam še katero, ki je ravno tako vredna spomina. Njena zadnja, na primer, Marjova lastna režija Pazolinijeve orgije, ki je bila uprizorjena eno sezono kasneje. Slednji dve igri, Šest oseb išče avtorja in Orgija, sta bili tudi moj prevajalski debi v gledališču, torej tudi osebno. Hvala, Mario. Mario mi je odprl vrata gledališkega sveta, profesionalnega gledališča. Že kot otrokom sem skakala za kulisami, sledila mamina gostovanja, nato sem sodelovala v SSG kot pianist, toda moja kariera se je začela, ko me je Mario vprašal za koreografijo. To je bilo davnega leta 2001 za Pirandella, Šest oseb išče avtorja. Nato me je poklical še za druge projekte kot koreografinjo in asistentko režije v SSG-ju, za festival Morje v križu, za gostovanje v Argentini, za različna snemanja in vsakič je bilo sodelovanje z Marjetom izredna izkušnja. Bil je kultiviran, razgledan človek. Njegove režije so bile nekaj posebnega, kako je gradil predstavo, njegove ideje, delo z igravci, s tehniki, glasba, luč. In imel je izreden čut za teater. Bil je skratka teaterski človek. In ko sem nadaljevala svojo kariero v Parizu, sem se še bolj zavedela, koliko mi je Mario doprinesel, koliko me je naučil. Hvala, Mario. Dragi Mario, vem, da nisi nikoli maral patetike in zato bo ta moj pozdrav tebi v tvojem stilu. Prosim, prosim nobenega patosa. Upam, da je tam zgoraj nekaj in da se bova takrat prijateljsko pogovorila, tako kot včasih, z veliko humorja in upam, da bo tudi kakšna oštarija z ribami odprta in da si bova naročila eno veliko porcijo najboljših rib. Dragi Mario, rad sem te imel in ti mene. Zdaj pa poišči si en lep oblaček, mehek oblaček in počivaj. Počivaj v miru. Mario, dragi, spominjam se, kako smo po Boršniku zmeraj hodili v Orlovo klet, kaj prigriznit. Bila je tudi glasba in vedelo se je, da jaz rada plešem, prišel si po me in sva zaplesala. In potem si me tako zavrtel, se ustavil in mi rekel, vidiš to pozo. Me odvrtel in sva plesala naprej. In tako parkrat meni se je to zdelo neznansko, smešno in šarmantno. Mario, rada bi ti prebrala eno pesem. Prišel bo čas, ko boš ostal brez časa.
ko zadnji up sprevrže se v brezup. Ko svet, še včeraj tvoj, domač in ljub, postane nepristopna zvezdna jasa. Na njem vse nedosežno, daljno, belo, kar si doživel daljen bel odsev, kar mislil si, občutil in počel, bel dim in nič, kar bi te preživelo. Prišel bo čas, ko se sesuje kres, ko se ustavi veliko nihalo. Ta svet, ki si mu bil za ogledalo, v črpinjah bo odšel s teboj tja čez. Odsoten bo kot ti in nič več res. In vse bo nič in nič ne bo ostalo. Z Bogom.